Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman, sem energijski trener za uspeh. Kako premagati izgorelost? Izgorelost je v današnjem času, v času, v katerem živimo, zelo prisotna. Hiter tempo življenja, pritiski na vsakem koraku, dejansko ogromno ljudi je izgorelih, izgoreva, pregoreva. Dajmo pogledati najprej, kaj dejansko izgorelost je. Izgorelost energijsko gledano. Najprej pogledamo majčkeno energijo. Ljudje smo energijska bitja in ljudje se rodimo z omejeno kapaciteto energije. Energijo na kratko razdelim na našo vitalno energijo in na našo kreativno energijo. Vitalna energija je tista energija, ki dejansko jo porabljamo za to, da funkcioniramo, da obstajamo, da živimo, da delujemo. Da lahko delamo in tako naprej, se gibamo. To vitalno energijo potem regeneriramo, obnavljamo in jo reguliramo na nek način z prehrano, spanjem, z počitkom, meditacijo. To je v bistvu, naša vitalna energija. Potem pa je naša kreativna energija, ki je v bistvu naša spolna energija. Spolna energija seveda namenjena je za razmnoževanje del tega, ko se razmnožujemo, ampak večino, te kreativne energije pa porabljamo za kreiranje življenja, kreiranje naših sanj, kreiranje naših rezultatov. Kreativno energijo potrebujemo, če želimo najti partnerja, če želimo partnerja osvojiti. Kreativno energijo potrebujemo, če želimo dobiti novo stranko. Kreativno energijo potrebujemo, če želimo nekaj prodati. Dejansko kreativno energijo potrebujete, mame, da zvečer otroke prepričate, da grejo spat. Dejansko to je naša kreativna energija. In kreativno energijo je bistveno težje regenerirati. Seveda dostikrat slišite, da obstajajo razne kundalini joga in razne take zadeve, ki vplivajo na kreativno energijo, ampak dejansko te tehnike kreativno energijo samo, malo bolj zaktivirajo. Tisto vam pomagajo dvigniti, zaktivirati, kar že imate v sebi. To pomeni, da dejansko, če želimo v življenju narediti nek rezultat, potrebujemo kreativno energijo. Za rezultat potrebujemo znanje in energijo. To sem že pravil pred kratkim v nekem drugem videu, vas vabim, da si ogledate. Ampak ključ je v tem, da večji kot rezultat želimo narediti, več energije potrebujemo in dejansko za rezultate porabljamo našo kreativno energijo, našo spolno energijo. In sedaj tisto, kar se dogaja v današnjem času, je, da dejansko zaradi različnih vzrokov, ena stvar je naša omejena kapaciteta energije, druga stvar je da živimo v takšnem, obdobju, da ogromno energije tudi porabljamo, da so na nek način naše želje po nekih rezultatih ali pa tudi potrebe, včasih je tudi nuja, so večje, kot je pa naša kapaciteta kreativne energije. To pomeni, da dejansko si želim, da bi zaslužil 10.000 evrov mesečno ali 100.000, lahko rečemo milijon. V bistvu pravijo, vsak dejansko lahko zasluži milijon. Ja, lahko vsak ga zasluži, ampak cena, ki jo plačaš, da zaslužiš milijon, je pa lahko vprašanje, a se ti jo splača, res plačati. To pomeni, da nekateri ljudje, tukaj imamo dve skupine ljudi, nekateri imajo željo po večjem rezultatu in so pripravljeni plačati večjo ceno, drugi ljudje pa na nek način, kot rečemo, seveda vemo, da imajo, ampak rečemo tukaj, da nimajo druge možnosti. Imajo nek projekt v službi, morajo neke stvari dokončati, morajo delati preko delovnega časa in tukaj vse to stvari grejo na račun kreativne energije. Izgorelost dejansko nastane, ko nimamo dovolj kreativne energije, da bi dosegli rezultat, ki ga želimo. Kaj se zgodi? Ko nimamo dovolj kreativne energije, za dosego tega rezultata začnemo porabljati našo vitalno energijo. Tisto vitalno energijo, ki dejansko jo imamo za dnevno, da eksistiramo, da bivamo, da živimo. In tisto, kar se potem dogaja, je,
da postanemo najprej utrujeni in potem pač sčasoma izgoreli. Ne? Utrujenost, ki vodi v izgorelost. In sedaj bom rekel, napaka, ki jo večina ljudi, ki pač nima nažalost tega znanja energije dela, je, da to izgorelost poskušajo regenerirati, poskušajo sanirati z regeneracijo vitalne energije. To pomeni, da pač nekdo, ki na delovnem mestu izgori, ne, pač seveda po vsej verjetnosti je na bolniški, včasih so ljudje odsotni tudi dlje časa, včasih gre tudi za leto, 2 ali celo več, odvisno pač kako se te stvari dajo skoordinirati, ne. Ampak dejansko ljudje se začnejo ukvarjati z zdravim načinom življenja, z hojo v gozd, z meditacijo, dihanjem in vsemi temi stvarmi, ki so v bistvu vrhunske, ki so super. Ampak razumeti moramo to, da vse te stvari podpirajo našo vitalno oziroma našo življenjsko energijo, ne pa kreativno energijo. Zato je, bom rekel, ta pot nazaj dejansko tako dolga, ker bom rekel, to, da imamo mi ogromno vitalne energije, nam ne pomaga pri doseganju rezultatov. Koliko ljudi jaz srečujem dnevno, ki mi rečejo, Miran, ampak jaz imam velike energije, ampak v bistvu, ko pa želim nek rezultat narediti, se mi pa zatika, se vrtim v krogu, ga ne morem, čutim, da nisem dovolj močan. Ne? In ključ je v tem, ne, da če se počutite super, pomeni, da imate dovolj vitalne energije. Če pa dejansko potem ne morete narediti nekega rezultata oziroma pač ste na tem področju, ne, imate manko, je pa to zaradi pomankanja kreativne oziroma spolne energije. Dejansko se pogledajte, recimo koliko ljudi danes dela dolge ure v službi in potem pridejo domov in potem, če bom rekel, je vprašanje partnerstvo, ne, koliko je tukaj še neke energije za partnerstvo, se iti za kakšno cmokanje, če me razumete in tako naprej. Ne. Bom rekel, ogromno ljudi, ki dela na nekih delovnih mestih v pisarnah, kjer je ogromno kreativnega dela, dejansko je spolnost precej postavljena med tednom na stranski tir, enostavno zato, ker vso svojo kreativno energijo porabijo za kreiranje rezultatov. Ok, to pomeni, kaj lahko naredimo. Kreativno energijo lahko regenerirate z posebno tehniko, ki se imenuje energijski pretok. Energijski pretok je del mojega ESC metode osebne rasti, ki jo pač tudi učim. Tako da tisti, če vas zanima, me kontaktirajte. Ne. Sam sem imel primer, da je gospa, ki je izgorela, iz delovnega mesta se odpeljali v bolnišnico, ne, je potem čez dober teden prišla do mene na trening, bila dobre 3 mesece na treningu in po 3 mesecih treninga odšla nazaj na delovno mesto, kar je vrhunski rezultat. Ne. Sam se, bom rekel, z to izgorelostjo ne ukvarjam ekskluzivno, ne, ampak dejansko pomagam do več kreativne energije na vseh področjih življenja, ne, na partnerstvu, na poslu in tako naprej. Ne, ampak dejansko tehnika in metoda dela in rezultati so potem popolnoma identični. Tako da v bistvu, da razumete, ne, če se vam je zgodilo, da ste na delovnem mestu izgoreli ali dejansko čutite, da počasi izgorevate, ne, potem seveda super je, da delate na vaši vitalni energiji, ampak bistveno bolj pomembno je, da dejansko morate regenerirati, morate obnoviti zaloge vaše kreativne energije. In pač bom rekel, tehnika energijskega pretoka je najhitrejša metoda. To je pač posebna tehnika polnjenja, regeneracije in zdravljenja. Ne. To pomeni, da pač to zalogo kreativne energije dobimo nazaj. Tako da, bom rekel, želel sem pač, bom rekel, majhen pomagati k razumevanju te izgorelosti, ker ogromno ljudi, ki pač so izgoreli, dejansko to izgorelost rešuje na napačen način in so potem razočarani, ni rezultatov, stvari se vlečejo predolgo,
večina ljudi pač, bom rekel, pristane na bom rekel, raznih medicinskih dodatkih, kar zopet ni podporno telesu, ne. Pač bom rekel, energijski pretok je tehnika, ki se jo moraš naučiti, ki jo moraš natrenirati in seveda pač na neki način prisotna je tudi neka investicija v trening. Cenejše je pač, če dobiš ti recept od zdravnika, da ti pač, bom rekel, pomiri tiste, ne vem, žleze in tako naprej, ne. Ampak dejansko, bom rekel, življenje je vaše in želim, da dejansko ga živite čudovito, da dejansko živite, bom rekel, življenju in vaši energiji podporno. In najbolj pomembno je, da pač to energijo znate regenerirati. Tako da, bom rekel, to je bilo eno kratko sporočilo za danes. Želim vam en čudovit dan. Če potrebujete več informacij, me kontaktirajte in se vidimo v naslednjem videu.